Jaz osebno bom poskrbel, da v Sloveniji ne boš več nikjer razstavljala. Uničil te bom! Prasica. Tijana Zidajč, prasica slabšalni izraz za žensko. A ti je Jakob že plačal? Ponavadi imam jaz to čez. Kaj? Ponavadi je 20 na uro. A sta vidva kaj drugače zmenjena? Aha, ja, za poziranje, ja. Veš, kaj še za zanč me dolžen? Ja, zadnjič si bila cela noč, ne? Ti lahko naslednjič dam? Okej. Dio. Dio. V bistvu, čist ob temu, ko smo v bistvu prijavljali film na center, meni že ni bil všeč naslov scenarija, scenarij mi je bil noro všeč in smo že takrat rekli, dajmo ga prijaviti pod drugim imenom in smo rekli Eva. Vedeli smo, da mora biti naslov nekaj v zvezi z naslovno junakinjo, se pravi o njej. In pol v bistvu od prijave naprej so se začeli zbirati naslovi, Burek, Saj si še mlada, svašta je bilo, tako da je bilo teh naslovov milijon in v bistvu na nekem trenutku, ko je bil film že posnet, ko smo že prve montaže gledali, je prišlo do prasice, ne? In pol je bilo treba to uskladiti, niso bili čisto vsi zadovoljni, prepričevati je bilo treba ljudi, jaz sem pol šla, hodila 3 korake nazaj, 3 naprej, z naslovom, ok, ne bo prasica, ampak potem nekako se je bilo treba odločiti, sem jaz prevzela odgovornost, da je to. Bili so očitki valjda, da s tem vzbujaš pozornost, pa da izzivaš, jaz sem rekla, pa saj, to je lastno režiserju, ne, da izziva, pa da vzbuja pozornost. Mislim, kakorkoli obrneš, če zaradi naslova rada bi, da folk gre gledati moj film, no, to je to. Ne, takrat je bilo tako najbolj prisotno to, ko sem se ločevala in potem se hitro spravijo. Verjetno sem se tudi jaz kdaj v življenju spravila tako na kako žensko, hitro se na žensko spravila in se prasica, sem rekla, ok, sem to jaz, pač prasica. In ja, in zdelo se mi je, da ima ženska pravico tudi biti prasica, no, kakorkoli obrneš, da ni treba se upravičevati zaradi tega, ker si prasica, ampak to si tudi. Ne, sej, to je bila tudi ena stvar, ki sem utemeljevala ta naslov, ne, da v bistvu od začetka, ne, ko bomo gledali v vseh teh njenih odnosih, verjetno še posebej v knjigarni, ne, ker se hitro lahko identificiraš s stranko, ne, ko priješ kam, pa so v tej Ljubljani povsod vsi nesramni. Do stranke, ne, a je to lokal, a je kjerkoli že, no, butiki, ono tretje, ne. Tako da sem rekla, da do konca filma pa nobenemu več, mi se bojo vzljubili to našo prasico, no. Se bo to zamenjali in bo to, da je ona prasica hudo. To, da ji reče galerist Demeter na koncu prasica, se bo že vsi navijamo za njo, da čim dalj gre s to svojo sliko, no, v tem smislu. Če greva čisto matematično čez, ne, koliko je težek, poprečno težek slon, ne, 5-6 tona, ne? Poprečen slon ima pa... Ja, koliko? Samice 6 in samci 8. Ja, poprečno 6 tona, ne? In če imam jaz 80 kil... Kva, ti imaš 80 kil? Ja, poprečno 80 kil. In če jaz rabim 0,1 grama LSD-ja, da me prime, koliko rab poprečno težek slon? Ja, ne vem, zdaj greva v živalca pa fukanva slonu 5 grama LSD-ja, pa vidva, kaj se zgodi, a ne? Pa ne vem, bilo je ful debat, kako bomo kaj posneli in potem so bili predlogi, predvsem kako bi lahko zdaj to drogiranje nekako se je rekel, pa saj to ni point scene, to drogiranje, to je pač nekaj, kar je zraven, ker se pač tako žura, tako se živi. Tako je in če se bomo zdaj obadala, so oni narkomani ali ne, on dealer, je to moralno, itak je čist brez veze, ker ni. Mislim, to je lifestyle, ki obstaja in če se ga kot tako pač tretira, saj niso junkie, ampak so pač žurerji in tako se zdaj žura, no. Dialogi so že v osnovi dobro napisani, to je del scenarija in smo jih delali, ko smo jih enkrat delali, ko so vse ideje padle, ko so ti kreativni igralci še kaj svojega dodali, smo jih zaklenili. In v bistvu smo, ker je bilo tako kratko snemanje, ne vem, če smo 2krat v 25 dneh kako replikcijo dodali, ne. Načeloma je bilo zaklenjen, vse vadili smo, že ne vem, koliko smo začeli pol leta prej in v bistvu smo prišli, naredili, šli. Ker drugega ni bilo tako, da smo pač v predprodukciji, v katero bi se mogli staviti, ne, da jim reče enkrat, ko začneš, da že veš, kaj delaš, ne, smo se potrudili
da štima. Ne vem, jaz delam v gledališču, na koncu se je treba odločiti, kaj štima. Pa se ne moram reči. Fucking pice razvažaš. Mislim, a nisi ti kao anarhist? A, ki si videl anarhista, da razvaža pice? Boš šla reč peš domov? Ej, cimra sem nama zrihtala. A ja? Ampak ti bo kul, po moje. Zakaj? Ker ne mara Jakoba. Kul. Jaz, ko sem prebrala, sem rekla, da je to Liza. To je bila prva. Takrat Liza še niti ni bila zasedena za polsestro. Tako da potem je še to bilo, sem rekla, evo vidiš, še nekdo je preznal kot, pa dojel kot hudo in tako naprej. Bila je še Čipitak, je še vedno čisto mlada, ne. Potem je pa bilo zelo pomembno, kdo bi bil Blaž, ne. In potem je Iza Strehar predlagala Tosjo in meni se je zdelo čisto hudo, bilo je samo to, tudi Tosja, bom zmogel, a bo zmogel in smo imeli vajen, valjda, da je zmogel, valjda, da je čisto hud. Za vse ostale like, večino ostalih likov, dajmo reči, no, so bili pa neki kasti, ne. In je bilo ful dobrih mladih igralcev, ful dobrih igralcev nasploh, ampak smo potem, kar pomeni, da smo imela res easy choice, zbirala po nekih energijah, kaj gre, kaj ne. In mislim, delam te kaste, mislim, že 20 let za druge ljudi, tako da, kar se tega tiče, za druge filme, serije in tako naprej, nekako se mi zdi, da kar znam. Pokastati pa tudi pač, bilo je, odločili smo se za tega, prva odločitev je, da so vsi dobri igralci. Pač delali smo zelo trdo, natančno, ampak v bistvu sproščeno, da smo prišli do teh dialogov. Ne vem, mogoče zato, ker sem uličarka, vem, kako se pogovarja. Je na ulici, dajmo reči. Pardon. A bi lahko mogoče se malo pihnili vame? Prosim. Glih se nehala kaditi, tako da če lahko se malo pihnete vame. A je to tako malo čudno? Dobro, lahko sam pihneš, pizda. To je od čistega začetka bilo jasno, da moramo imeti super soundtrack in smo začeli v bistvu zbirati komade že preden se je začelo snemanje, ker smo nič za prijaviti, je moglo biti jasno, kaj bo na snemanju, Cox and the Rock seveda je moglo biti jasno, kjer komad bo ta, na kjer ga bo ta plesna scena. A je bila še kjera stvar, ki je bilo pomemben? Ja, pa to, kar je zjutraj, se spusti, to so stvari, ki smo jih že pred snemanjem mogli vedeti. Takrat se je začela muzika zbirati, zbirala sta jo Ivijan Kan Mujezinović pa Gregor Andolšek, pol zasedbe Čao Portorož. In pomagal so pol v končni fazi moj otroci tudi, zdaj če jim predvsem Ivan, ki nam je pripeljal popotnika, skozi se nekje neki potem od Lije, Pogaček otrok s svojimi stvarmi. In se je to nabiralo v eno banko in na začetku ta verzija, najdaljša, ki je bila 2 uri pa pol še dalj, je imela tudi, ne vem, koliko komadov je bilo, noter milijon. In potem smo v enem trenutku smo ful komadov ven vrgli in pa smo jih začeli vračati, ne. Ena od prvih idej je bilo, da je prvih, ne vem, cele pol ure filma, da čisto skozi odzadaj muzika, pol rata ena tišina in pol se spet vrne. To je bil nek koncept v začetku montaže, pa smo pa začeli metati ven in je ostalo to, kar je. Tako da seveda ful je pomembno, da ta trenutek zdaj diha tudi z muziko, ki zdaj zveni, ne.